Kakšno sezono pričakujete v letošnjem poletnem času? Pričakujemo podobno sezono kot v lanskem letu. To predvsem menim glede števila obiskovalcev. Zavedamo se, da je epidemija pač povzročila določene probleme. Do sedaj praktično nismo imeli gostov, razen veseli smo bili tega biatlonskega svetovnega prvenstva. To je tisto, kar nas je nadalo z optimizmom. Na število gostov pač vpliva pandemija. Mi na naši strani bomo naredili vse tisto, kar je potrebno, da se bo gost počutil sproščeno. Kaj to pomeni? Večinoma so vsi turistični delavci cepljeni oziroma se še cepijo. Hkrati pa so tisti standardi, ki gosta na nek način pripričajo, da prihaja varno okolje. To se pravi standardi za zeleno, za varno bivanje gostov, kjer so ločene poti, kjer je bivanje prilagojeno temu, da bi se vsi počutili bolj varno. Kakšne goste pričakujete? Bolj za pohodništvo, kolesarstvo, kar tudi razvijate preko zelenega turizma? Ja, dejansko opažamo največje povpraševanje ravno na tem segmentu. Na približno četrtino več povpraševanje je za aktivni oziroma stoj kot ta outdoor turizem. In zato smo se temu prilagodili na način, da smo obnovili in deloma tudi razširili pohodne poti. Ena taka zanimivost, ki je ta blejski razgledni trail, 13 km okoli jezera, bodi si da tečete, da hodite in naredite 800 metrov višinske razlike in doživite tisti pravi alpski bled, da tako rečem. Druga reč pa so kolesarske poti. Kolesarstvo je izredno v sponu, ne samo zaradi te popularnosti, ampak tudi nasplošno, ker omogoča zdravo gibanje v naravi. In tukaj smo vložili veliko napora, pa tudi denarja, v načrtovanje in pa izgradnjo novih poti in pa povezovanje s sosednjimi destinacijami. Ste pa tudi partner v projektu Julijske Alpe. Julijske Alpe so se pokazale kot skupnost, ki naslavlja ista vprašanja in tukaj se je naše sodelovanje pokazalo kot zelo dobro. Kot destinacija smo zanimivi, celotna skupna destinacija smo zanimivi za sodobnega turista in to tudi opažimo pri tistih gostih, ki pridejo za 3, 5 ali 7 dni, običajno obiščejo vse te znamenitosti na področju Julijskih Alp pa Slovenije. In ga tudi kot skupna destinacija nadaljujete v bodoče? Na vsak način to sodelovanje bomo še razširali tako vsebinsko. Naš cilj je po uspešni uvedbi daljinske pohodne poti Julijane. Zdaj uvajamo daljinsko kolesarsko pot Julijano. In za tiste stvari, ki so mogoče najbolj iskane v tem trenutku na tem področju aktivnega turizma. In kakšno je v tem trenutku povpraševanje pri vas za dopust? Vpraševanje za dopust je v tem trenutku previdno, se pravi po eni strani previdno zaradi tega, ker ljudje ne vedo, kakšne bodo omejitve v trenutku njihove odhoda na pust, po drugi strani pa to vpraševanje poganja optimizem. Ta optimizem, ko ima ljudje si želijo počitnice, ljudje si želijo sprostitve, ljudje imajo konec konca tudi denar za to pripravljeno in si želijo iti. Tako da imamo oboje, previdnost in pa optimizem. Hvala lepa. Hvala vam.